Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini vdaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vam predstavljamo Matevža Remškarja, tekmovalca v cheerleadingu. Disko plesalko Evo Hlebec, Minka Veselič Kološa pa bo napovedala 31. zimsko plesno šolo. Ampak za uvod, kot vedno, poglejte, kako naši gostje o plesu in gibu razmišljajo. Gibanje je zame šola za življenje in pa en velik gradnik moje identitete. Ples je način življenja, je nekaj, kar me osrečuje in brez katerega si pač ne predstavljam več življenja. In že kličem lep plesni živjo Matevžu Remškarju, tekmovalcu v cheerleadingu. Matev, živjo. Pozdravljeni. Bom kar za uvod gledalcem povedala, da sem te pravzaprav malo težko dobila za tale intervju, ker si dejal, da cheerleading vendarle ni ples. Pa se nisem strinjala s tabo. Pravzaprav sem primoran reči nekaj takšnega, zaradi tega, ker se že vrsto let pač trudimo, da bi prišli na olimpijske igre in zaradi tega, ker ples na žalost še ni, mi se nekako želimo posem po svoje zgraditi. Je res, da so določeni elementi podobni, prav tako so pa podobni tudi z gimnastiko, akrobatiko, velike pa tudi svojevrstnih načinov gibanja, ki so pravzaprav samo v cheerleadingu. Si eden redkih moških, ki se ukvarja s cheerleadingom, kaj ne da? Redkih, mogoče niti ne, je pa res, da procentualno pa sigurno smo v veliki manjšini. No? Mogoče v Sloveniji celo manj kot druge. Koliko vas je? Ste se prešteli? kaj pa vem, jaz bi rekel, da če je registriranih tekmovalcev, ne vem koliko jih je, ampak recimo, če jih je 1000, je tam enih 100 fantov mogoče. Zakaj si se odločil za to gibalno zvrst? Pravzaprav niti sam dobro ne vem. Ta zadeva je izgledala nekako tako, da je v osnovni šoli, kamor sem hodil, obstajala ena pač športna dejavnost, takrat še relativno mlada, tudi zdaj je še mlada, no, ampak še manj razvita. In potem sem imel ene par sošolk, ki so tja pač že nekaj let hodile in potem je bilo to tako, Matevž, da je prid, Luka prid, Matic prid in pač enkrat smo se mogli udati, prijeti, pogledati. Pa je bil pa tam en moški trener, ki se je saj meni no, zdel blazno cool in se mi je zdel pač, da zakaj pa ne. Potem pa, ker padeš enkrat v to, zdaj pa si ne predstavljam, kaj bi se zgodilo, če ne bi tja prišel tisto četrtek zvečer. Te stereotipi, ne, da ste cheerleaderji vedno z nekimi pomponi, z cofki, to so takšni stereotipi, ki jih bova zdaj midva zavrgla, kaj ne da. Ja, no, pa dejva, to so dost močni stereotipi. Nažalost, no, tudi filmi, ne vem, če so že kdaj prikazali cheerleading tak, kot dejansko je. No. Zdaj, pomponi absolutno so tudi del tega. Kultura cheerleadinga je v Ameriki enih, kaj je stopnic, enih par nadstropi bolj razvita kot pri nas in tam pač uporabijo različne pripomočke. Ne. Eden od teh je tudi ta, da se ljudi sestavlja enega na drugega, ne, do megafonov, do cofov, zaradi tega, da ti lahko množico, ki je včasih tudi več 10 000 ljudi velika, pač spodbudiš k temu, da sodeluje s tabo, ker se je pač cheerleading najprej razvil kot podpora drugim športom. Zdaj je pa to sicer tudi en velik del tega, sploh na ameriških univerzah. Na drugi strani imamo potem ta klubski all-star cheerleading, kjer pa tega praktično ni več. Se pa tudi zelo razlikuje ta no, obe varianti. Cheerleading Zvezi Slovenije, pa tudi na ostalih inštancah, se pač pod področje cheerleadinga spada ta in smer, kjer še vedno rečemo cheerleading in pa cheer ples. Pri vas pa gre za neko koreografijo, lahko temu tako ja, rečeva, ja. Ki pa vsebuje kaj? Naše koreografije pa zdaj, po pač trenutnem
pravilniku zgleda tako, da se na začetku približno 30 sekund pokaže prav tega navijanja, zaradi tega, ker to se trudimo, da se to ohranja, ker je to tisto, kar je še najbolj specifično za nas. Potem po teh 30 sekundah navijanja je pa 2 minute pa pol, koreografije, ki je sicer omejena z pravilnikom, ampak vedno dopušča koreografu, da pač doda noter svoje domislice. Tukaj je pol problem subjektivnosti, ne? Ker včasih pač sodnik kakšno zadeva vidi prvič. Gimnastika, dvigi, piramide, meti, to so tiste zadeve, ki nas najbolj definirajo. Prihajaš iz kluba Log Dragomer. Za koga pa navijate oziroma komu pripadate? Kateri športni zvrst in kateremu športnemu klubu? Torej v Sloveniji je, mislim, da v največji meri, nočem reči samo, no, ker sigurno so izjeme, razvit pač klubski cheerleading. Tako da mi v bistvu ne navijamo za nikogar, ampak samo za to, da mi tekmujemo na športnih tekmovanjih. Aha, se pravi, ste samo tekmovalna ja, oblika. Ja, samo all-star. Nikjer vas ne bi videla, da bi recimo nadomestili z majčice ali kaj podobnega. Se tudi to zgodi, ampak se zgodi pač, ko nas pokličejo, ko nas prosijo, če bi prišli, se z veseljem odzovemo. Pa kje smo Slovenci na svetovni ravni? Smo kje? Ja, smo. Leta 2013, 2014 je slovenska mešana cheerleading reprezentanca, to je zdaj reprezentanca, ne klubsko, ni klubsko tekmovanje, osvojila drugo mesto. Mislim, da je bilo tam nekih 15 do 20 držav. Potem imamo tudi svetovne prvakinje, ampak v cheer plesu, ne v cheerleadingu. Imamo tudi v skupinskih, dekliških dvigih svetovne prvakinje. To je bilo 2013. Na evropskih prvenstvih pa smo kar redno v vrhu. No. Mislim, da smo bili leta 2014 država z največ medaljami, 2015 smo bili pa na drugem mestu. Torej, kar dobro konkuriramo Američanom, ki so ja, nekakšna zibelka, ne vsega tega. Sindrom Slovencev. Slovencev. Se mi zdi, da moramo svojo majhnost pač na ta način na ta nekako način, ja. dokazati. Ja. Ne? Če bi primerjal popularnost vaše gibalne zvrsti z ostalim plesom, bi rekel, da je zanimanje za cheerleading. Zmeraj več. Se mi zdi, da je en tak zelo hiter vzpon, no? Saj trenuten trend je tak. Veliko delamo na tem, no? Tako da mislim, da se kar pozna. Cheerleading je nekakšen tvoj fokus tvojega življenja, vendar le še obstaja neka opcija B, kaj ne da? Ja, je fokus. Težko bi rekel, no, kaj je, če je, a je to na prvem mestu, a je študij, mislim, da še vedno je cheerleading in mogoče tudi vedno bo. Ampak bi rekel, no, da sta kar usporedno in študij, v katerem zelo uživam in pa cheerleading. Prinesel si nam tudi predmet, ki je tale zastavica oziroma, kako si rekel po angliško, ja. Se imenuje? Nisem safety. Besedil, kako bi se to, ja. Kako bi se to prevedel, temu Američani rečejo ribbon. Ribbon, ja. In to so take zastavce, ki jih večinoma dajejo inštruktori vadečim na kempih, torej na takih večdnevnih treningih, bi se temu rekel. In tega sem jaz odnesel domov, ko je bil v Piranu leta 2008 kemp. Tja so prišli pač inštruktori iz Amerike in se mi zdi, da je bila to ena izmed tistih prelomnih točk pač v moji športni karieri, ko sem pravzaprav dojel, kaj to sploh je, ker prej pač nisem imel priložnosti videti Američanov in kaj oni vse znajo. Se pravi, tale ribbon je zapečatil tvojo usodo. Ja, eden nekako. Izmed tistih, ki so zapečatili usodo. Ja. Matevž, imava za zaključek mogoče kakšno mantro, da tako rečem. Go, Log Dragomer, go. Je kakšna, imate kakšno tudi stereotipno, ki ne da navijaško pesem, navijaški vers? Navijaški vers. Čir imamo, ga vsak let malo spremenimo. To pa je. V
ponavadi ostanemo kar v slovenščini, zaradi tega, ker sodniki spodbujajo to, da se navija v maternem jeziku, ker na ta način dokažeš, da lahko kogarkoli spodbudiš, da navija s tabo. In ponavadi je vers, ki ga uporabimo, ža, bi, ce, bela, črna, rdeča. Matevž, hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa. Hvala vam. In da sem te prepričala, da si prišel. Hvala vam. To je bil Matevž Revškam, ža, bi, ce, zdaj le najprej o glasi, potem pa Evka Hlebec in pa Minka Veselič Koloža. Kliče me lep plesni živjo, Evi Hlebec, Evki. Evka, živjo. Živja, živja. Eva Hlebec, Evka. Evka, so ti nekako nadeli tvoji prijatelji, ne? Ja, ker ja. Si tako... V bistvu ne energična? Vem, zakaj. Ja, verjetno, ja. Ampak res se me drži že dobrih 10 let. In vsi vemo, ko te pokličemo Evka, to je Eva Hlebec. Ja, kdo verjetno. Je Eva Hlebec? Eva Hlebec je ena preprosta punca, ki rada pleše v prostem času, se zabava s svojimi prijatelji. Kaj jih zelo malo sicer vid, ampak ja, to sem jaz, preprosta punca, vedno nasmejana, vesela. Čeprav vladaš kar precej plesnih stilov, te nekako vsi enačimo, da si disko dama. Zakaj ravno disko? Zaradi tega, ker se mi zdi, da je največji približek tej glasbi, ki jo jaz poslušam in je najbolj energična glasba in to sem jaz, jaz sem pač energična oseba in disko je bil vedno zame disko, gremo disko, vedno ampak, disko. To nisi nekako doživela ga takrat na začetku, ne. Ampak si šla kar eno tako lepo razvojno pot. Ja, v bistvu sem začela plesati pop zvrst, ker sem naš taka mečkana. Pol sem odkrila jazz balet, oziroma pred jazz baletom sem plesala latinsko-ameriške pa standardne plese, ampak sem pol zelo hitro končala s tem, ker sem veliko plesavcev zamenjala, sem šla v jazz. Pol sem poleg jazza me je Saša Vok navdušila nad hip-hopom, pa sem je pa porinila noče v disko. In tam si nekako obstala, ostala. Ja, ta disko mi je res prirastel k srcu in se mi zdi, da sem to jasno. Mogoče tudi zato, ker disko ste vendarle, si solistka, kaj ne ja, da, in ja. Kreiraš svojo koreografijo, svoj tempo, svoje kostume, vse svoje. Ja. Je to povezano s tvojim karakterjem? Ja, je kar, no. Je. Zakaj je disko tako energičen ples? Je od nekdaj bil takšen? Ja, od nekdaj. Se mi zdi, da je... Čeprav na samem začetku mogoče ni bil to, kar je zdaj, ker se je zelo nadgradil, ampak ja, je bil že od nekdaj energičen, energičen muzika, energija. Ko vas takole gledam, bi vas lahko vprašala, koliko gibov pa v tej vaši minuti in pol sola naredite, ja, mogoče veš? Ne. Ne? Nisem preštela, ampak bom. Domača naloga za naslednjič. Preveč velikih je, no, zelo velik. Kako skreiraš koreografijo, kaj je tisto, kar te vodi pri novi točki? Ja, jaz v bistvu, nič, zaprem se v plesno dvorano in pol kar naredim, ne vem. Sicer rabim nekaj časa, traja, ampak ja, pridem. Kar mi pade na pamet, sicer včasih pogledam malo kakšne posnetke, pogledam tudi, kaj se dogaja na svetovnih prvenstvih, te naše Norvežanke, ki jih jaz obožujem. Se mi zdi, da so par korakov pred nami in si želim, da bom enkrat tako kot one. Čeprav dvomam, no, ampak stremim k temu, da bi bila in tudi kostumsko, da bi bila tam, kjer so one. Ker... Kaj je tisti manko, kar ti recimo manjka? Ne vem, predvsem malo več kamnov, kakor jih imam jaz na svojemu kostumu. Obožujem kamne, meni so Swarovski kamni neki, kar bi posodala. Zdi se, da se v tem zelo dobro počuti, da si ja. Malo drugačna od ostalih. Ja, ja, to mi je všeč. Vedno rada štrliš ven iz ja. Povprečja. Ja, pač vedno sem bila, se mi zdi, en tak malo drugačen človek in to je to, no, rada sem drugačna, da nisem kao vsi. Si pa že kar dolga leta pripadna plesni šoli Urška, pod kupolo zdaj, da dodava, kaj ne da, 21 let. Zakaj ravno Urška, zakaj Urška tvoj dom? Ne vem, tam sem začela in se mi zdi, da bom tam tudi končala. Se mi zdi, da, ne vem, tukaj sem, začela sem plesati, tle, počutam se tukaj kot doma. Se mi zdi, da če bi šla zdaj v katero koli drugo plesno šolo, ne bi bilo več to.
tako da tukaj bom tudi zaključila. Ko bom zaključila, če bom. Ne skrivaš pa, da nadaljujem, če boš. Ne skrivaš dejstva, da si najstarejša disko plesavka ja, pri nas. Ja. Zdaj, imaš 30 let, greš v 31. Ja. Ustrajaš. Ja, in bom. Tudi do 40, če bo treba. Pariraš mlajšim kolegicam? Ja. Vsem? Ja, vsem. Se mi zdi, da sem na dost istem nivoju, kot ostale punce. In tudi mislim, da ne bo nobena punca tako dalje. Mislim, se mi zdi, da bojo vse punce prekončale plesati, kot jaz. Ker imaš ti svoj cilj, ki ga pravzaprav ni. Ne, oziroma cilj je moj cilj ne nehati plesati, ali kako? Ja, se mi zdi, da mislim, jaz ne tekmujem več za rezultat. Dosegla sem, kar sem dosegla. Plešem zgolj zaradi tega, ker rada plešem, ker rada stojim na odru, ker stojim na odru, radam čist drug človek, tisto sem jaz v bistvu. In to je to, uživam v temu in zakaj bi nehala tekmovati, če to rada počnem. Tekmovati je še vedno izziv, čeprav ti to toliko ne pomeni, praviš, a vendarle? Ja, mi je izziv. Letos sem si rekla, da bi mogoče rada prišla v skupnem seštevku na tretje mesto. Tako da se bom potrudila, no, če mi uspe. Če mi pa ne uspe, pa tudi vsem važno, da uživamo tem. S katerimi rezultati se bova zdaj le našim gledalcem pohvalili? Najbolj, na katere si najbolj ponosna najbolj v svoji karieri? Najbolj ponosna sem v svoji karieri na prvo mesto v Disco Dance Solo, ki sem ga dosegla leta 2007, ker sem šla na tekmo brez pričakovanj in sem zmagala in to je bilo meni top. Res, to mi je bilo toliko super. Drugač pa ne vem, sem tudi svetovni prvak v hip-hopu v formacijah, viceevropska prvakinja v disco dance formacijah, večkrat državna prvakinja v, v disco malih skupinah, druga, večkrat druga na disco solo, veliko rezultatov je. No. Ko pa zdaj le prideš na svetovno evropsko prvenstvo, glede na tvojo starost, da tako rečem, kako se pa tam počutiš oziroma kakšna je tam konkurenca? Velika. Ampak meni je to, da stopam na ta odr in da sem s temi puncami, ki so okoli mene, ki so lepe vse in s temi kostumi in ki so vse svet, meni je to. Meni je to samo važno, da prijem tja in da stopam na ta odr. Pa tudi, če se sam postavim, pomaham in grem dol iz tega odra. To bi dejala potem, da je tvoje življenje bleščeče? Ja. Ja. Kaj pa počneš poleg plesa? V bistvu ples je moja služba. Imam par skupin, imam tudi svojo disko malo skupino, ki so letos prvič članice. So bile lani tretje na državnem prvenstvu, v bistvu moja prva mala skupina, tako da sem bila zelo vesela. To je to, to počnem. Se pravi, od plesa se da živeti? Zaenkrat, ja. Zaenkrat. Prinesla si nam kar dva predmeta tvojega življenja, bi dejali. Oba sta roza, a vendarle, tale Hello Kitty nekako ne bi šlo k tvojim letom, pa vendarle, ja. Ja, v bistvu. To flaško sem dobila, ker sem začela učiti za enih 8 let nazaj od svoje prve skupine in jo imam skozi sabo, kamorkoli grem na tekmi, je z mano vedno prisotna, tako da v bistvu vsi vejo, da je to moja flaška na tekmi. Včasih malo čudem pogledajo, ko jo jaz primam, ne? Ker mislijo, da je kakšen pionirček pozabil. Roza je pa tudi tale kaj denarnica. Ne, tukaj to not pa imam. Dolg časa sem razmišljala, kaj bi prinesla in pa so mi moji otroci rekli, ja Eva, pač svarovski kamni, to si ti. Tako da imam svarovske kamne tukaj noter, ki so v bistvu vedno z mano in jih dam tudi na hip-hop tekmi gor. Sem po moje edina hip-hop solistka, ki pridem s svarovskimi kamni, pa z umetnimi trepalnicami, ampak ja, to dvoje se mi zdi, da svarovski kamni me nekako zaznamujejo, no, to sem jaz. In roza vse, barva. Da se svet, ja, in roza barva. Eva, hvala, ker si bila gostja Parade plesa in naj bo roza življenje še naprej. Hvala. To je bila Eva Hlebec, zdajle pa prihaja Minka Veselič Kološa, ki bo napovedala 31. zimsko plesno šolo. Zdaj lepa vabljeni na 31. zimsko plesno šolo z Minko Veselič Kološ. Minka, živjo. Pozdravljena. Lani 30. obletnica in niste zaspali na lovorikah. Zdaj le se mi zdi, ko pogledam program, da pravzaprav je še bolj bogat kot lansko leto. Oh, hvala. Jaz sem tudi zelo vesela, da smo naredili tak zelo dober izbor pedagogov
In se mi zdi ena krasna priložnost za plesalce, pedagoge, koreografe, za otroke, ki tudi plešejo že, mentorje recimo, ki se izobražujejo, skratka za vsakega je nekaj, da se nam pridružijo na tej zimski plesni šoli in od lani naprej imam tudi občutek, da je spet veliko več interesa za takšno izobraževanje. Koga bi recimo lahko omenili, recimo da rečeva stalnica pedagoška je kdo in novost je kdo? Stalnica programa zdaj že nekaj let zaporedoma je Kiara Starič-Urst, ona ima sodobni balet, Maša Kagao-Knez, afriški plesi, potem pa je še Saša Lončar za plesalnico za otroke in delavnico za mentorje. Pol pa imamo tri nove pedagoge, letos prvič med nami je naša Tina Valentan, Pozdrav telesu, kjer bo pripravljala pravzaprav vse plesalce prvo uro zjutraj na vse fizične napore čez dan. Se pravi neke vrste mešanica jog za prebujanje telesa, za pridobitev energije, za na nek način res dobro fizično in tudi psihično pripravo za celodnevni napor. Potem pa imamo dva nova pedagoga, gostujoča Simon Verli iz Švice, on poučuje sodobno plesno tehniko Flying Low in pa eno improvizacijsko raziskovalno delavnico za vse radovedne koreografe. Potem pa je še tukaj Miloš Isailović, gost iz Beograda, nam v Sloveniji zdaj bolj znan kot solist Per Ginta v Klugovi predstavi, tudi njegov asistent. Načeloma uči sodobno plesno delavnico na zelo intenzivno 2 uri in pol, tako da je res za plesalce z dobro fizično in tehnično plesno pripravo telesa. Kako balansiraš med ponudbo in povpraševanjem? Kako oblikuješ sploh program? Ja, se to je zanimivo vprašanje. Jaz se skušam vživeti recimo po eni strani v vlogo enega začetnika oziroma plesalca z manj izkušnjami, pa si rečem, kaj bi mene kot plesalca pritegnilo, kaj telo rabi. Ali pa tudi na osnovi tega, kar vidim na recimo na območnih in regijskih in državnih plesnih revijah, vidim, kje Slovenija trenutno v tem ljubiteljski plesalci so, pa koliko imamo nekih profesionalnih plesalcev in da potem za vse najdeš nekaj zanimivega. Tako da mislim, da je to en ta notranji občutek, neka ocena, kaj dejansko zdaj trenutno slovenski plesalci rabijo. Seveda pa nisem za slovenske plesalce, saj že zadnja leta prihajajo tudi iz raznih drugih držav v okolici, Italija, Avstrija, Hrvaška, tako da smo zelo veseli. Zdi se, da nekako vsaka od plesnih skupin, organizacij organizira že, da rečem z angliško besedo, workshope, delavnice, a vendarle to, da ustrajaš na štajerskem koncu, je nekaj posebnega, kaj ne da? Ja, tudi jaz sem se zadnja leta spraševala zdaj v tem obdobju krize, koliko bom to zmogla oziroma kaj se bo dogajalo s to zimsko šolo. Mi smo se tudi pred 5 leti preselili, čist druga lokacija, kaj bojo vse te spremembe prinesle, ampak nekako v sebi sem vedno rekla, da bom vztrajala in tudi takrat, ko je bilo recimo upad, udeležencev, tudi za 50% sem vztrajala, iskala zanimive pedagoge, takšne, ki smo jih pač vendarle lahko nekak pripeljali cenovno. Seveda cena je pomemben faktor. Ja, absolutno. Cene so zelo nizke, ne? Sploh tujci se čudijo, recimo, ko imamo za en predmet, za eno delavnico 4 dni 50 evrov, pol vsaka naslednja je pa recimo je še 275, 385, tako da je resnično odprta karta je 100 evrov, lahko delaš od jutra do večera vse klase, tako da se mi zdi, da je ponudba zelo bogata. Datumsko pa seveda v sklopu zimskih počitnic. Ja, nekako balansiramo med obema, uh-huh. Tako da... Terminoma. Ja, tako, zato povejva smo tudi skrajšali od 19. do 22. februarja. Zadnji dan je velika zaključna produkcija na odru dvorane Union. Skratka, doživeti bo veliko druženja ves dan, ogledi plesnih predstav, shiatsu masaže, na koncu še produkcija, tako da mislim, da bo en lep šopek.
Minka, če ne bo zime in snega, je pa zagotovo zimska plesna šola. Tako, to bo ostalo. To bo ostalo. Hvala, ker si bila gostja Parade plesa. Hvala za povabilo. To je bila Parada plesa, edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Matevž Remškar, Eva Hlebec in Minka Veselič Kološa pa so jo sooblikovali. Lep plesni živjo do prihodnjič, ker veste, da je s Parado plesa dan s plesom. Odličen dan.